Tomaj je naselje v občini Sežana, ki je posebno primerno za rast trte refošk. Okoli 80% vseh obdelovalnih površin je zasajanih z vinogradi. Najprej nas je zanimalo, kako se je razvilo vinarstvo v družini Starc. Koliko trt ima vinarstvo Starc? Kaj je značilno za vaše vino in poleg katere hrane ga priporočate? Thank you.
To so tropine, ko se je prej grozde in se je kuhalo vino in se je to sprišalo, sem jaz to dal otokat, dodal malo vode, da še malo povreje, cirka tam 10 dni in potem lepo začnem se za kuharijo. Tle imam ta šnops koto, ne? Ja. Kakšni so vaši načrti za prihodnost? Bogomilu želimo uspešno delo tudi vnaprej. Vam, cenjene gledalke in spoštovani gledalci, pa hvala lepa za pozornost in nasvidenje prihodnjič.